Na današnji podpis pomeni velik korak razvoja, nadaljem razvoju in lekarne Ljubljana in same občine Ivančna Gorica. Gre za preprosto to, da udejanimo v nov model organiziranosti lekarniške dejavnosti v sami občini, ki je izven domicilnega ustanovitelja, se pravi mestne občine Ljubljana. Gre pa preprosto za sistem, v katerem na pojavni obliki in dejansko lokalna skupnost Ivančna Gorica v svoje roke jemlje razvoj osnovne zdravstvene dejavnosti, tisto, kar je po izvoru lokalne samouprave tudi odgovorna. In da pravzaprav je to lep odgovor tudi na igrice, ki se jo grejo s strani Ministrstva za zdravje, kolegi iz Ministrstva za lekarno Ljubljana. Tukaj se je pokazala dejansko ena smelost, hrabrost, na nek način tudi v razvoju orientiran pogled gospoda župana. In mi smo praktično se zelo intenzivno pogajali pol leta za to, da smo do tega modela prišli. Model je pa pravzaprav zelo enostaven. To je, da nam pravzaprav občina Ivančna Gorica podeljuje stavbno pravico za izgradnjo nove lekarne, ki pa po glede na stopnjo našega vložka in glede na višino vrednosti zemlje, glede na vse ostale investicijske stroške, potem opredelimo časovno opredelitev te stavne pravice. Mislim, da smo zaključovali tam za 35 let je naša, potem pa to pride v last občine Ivančna Gorica. Kot rečeno, mislim, da gre za en pomemben korak k temu, da pravzaprav širimo svojo dejavnost izven lekarn, izven mestne občine Ljubljana, tudi na nove prostore, tudi za tem, da povečujemo obstoječo lekarniško enoto tukaj za več kot dvakrat, s tem bo tudi večja ponudba, večja skrb, večja zadeva in na nek način s tem pismo pogodbo nas občina tudi priznava kot nosilce razvoja lekarniške dejavnosti tudi naprej. V tej občini to je, bi jaz rekel, zelo, zelo primerna in zelo prava odločitev lokalne skupnosti in seveda naša odgovornost, ker mi kot odgovorna družbena organizacija, javni zavod, skušamo tudi del vseh tistih presežkov, če hočete, iz uspešnega dela skozi desetletja v Ivančni Gorici, bomo s to investicijo pravzaprav v veliki meri vrnili nazaj v lokalno skupnost. In po mojo ceni je to največ, kar lahko na pojavni obliki nek javni zavod da svojim uporabnikom pa svojim obiskovalcem. Mi dejansko obljubimo tudi naprej eno uspešno, strokovno in zelo, zelo, bom rekel, človekoljubno dejavnost tudi v naprej z vsemi dodatnimi storitvami, ki jih zastojna lekarna Ljubljana nudi svojim uporabnikom. Tukaj bo pa ta zadeva zdaj bistveno, bistveno lažje organizirana, ker bomo na novih prostorih, ker bomo bistveno večjih prostorih, ker bomo bistveno tudi več znanja lahko ljudem dali in na nek način jaz ocenujem, da bo ta investicija zelo pozitivna in bo na dolgoročno imela velik vpliv na uspešen razvoj lekarne Ljubljana tudi vnaprej. Pa predvsem se mi zdi še nekaj pomembnega, da bomo vedno lahko tudi drugim lokalnim skupnostim dali ta primer, ta model, kako se dejansko lahko, ne glede na to, kaj menijo kolegi iz uradniki iz Ministrstva za zdravje, da se da ta dejavnost pravno regulirati tudi, bom rekel, včasih v nejasnosti ali nedodelanosti, bom rekel, lekarniške zakonodaje. Mislim, da to pravzaprav največ, kar lahko damo. Ne? Velikost naše lekarne bo nekaj čez 300 metrov. Damo bo potem še poleg v tej gradbeni fazi ostalo prostore pa na razpolago oziroma v korist zdravstvenega doma. No, jaz mislim, če bo vse po sreči, da bomo v letošnjem letu papirnato vojsko uredili, glede na to, da ni nikakršnega problema uvrstiti s tem novim objektom v ta prostor. Ocenjujem, da bomo letos imeli to dokumentacijo, potem pa jaz realno gledano v letu dni je ta objekt lahko pod streho oziroma v fazi uporabe. Tako da jaz mislim, da bomo v naslednjem letu lahko že odpirali našo lekarno.